V desetletju je navdih na dvoru našlo okoli 80 različnih likovnih ustvarjalcev iz Slovenije in tujine, ob jubileju pa so povabili avtorje, ki so v preteklih letih zaznamovali to tradicionalno likovno dogajanje. Temu smo dodali novega fotografa, novo fotografsko ime in tudi enega izmed kiparjev, ki nekako napoveduje našo vizijo, da bomo iz slikarskega medija prešli tudi v kiparska likovna dela, ki bodo našla svoje mesto v zunanjem prostoru in predstavljala dialog z umetnostjo narave, ki je ob Krki res izjemna, dodaja. Umetniki Rezljevim vsako leto podarijo po eno ustvarjeno delo, ki so razstavljena v pred 4 leti odprti galeriji Dvorskih likovnih dni in v gostilni Blatnikov hram. In tako umetnost nekako potuje med ljudi, najde mesto med njimi, nagovarja in živi tisto svoje popolno poslanstvo. Srečanje predstavlja stičišče različnih idej, načinov in pristopov k likovnemu ustvarjanju, pri čemer tematika ni posebej določena, zato je bilo tudi tokrat polje umetnikovega ustvarjanja povsem svobodno. Likovni ustvarjalci, ki prihajajo sem na dvor, so izbrani po ključu iskanja raznolikosti, bodi si, da gre raznolikost v nacionalnem, generacijskem smislu, kot tudi raznolikost likovnih poetik. Načinov in pristopov likovnega udejanjanja. Med drugim je na srečanju nastala tudi upodobitev nedavne vremenske ujme. Delo je avtorica poimenovala Toča v avgustu.